Dobrodošli v novem videu. Tokrat se bomo osredotočili na enega in edinega tanka M84, bolj specifično tistega, ki upravlja Slovenska vojska. Namreč tankov M55S, kateri so bili modernizirana verzija sovjetskega oziroma ruskega T-55, so tako ali tako bili samo v shrambi, ni več. Saj so bili poslani v Ukrajino, v kateri so se dobro izkazali zaradi posodobitev in modernizacije, ki je bila narejena v Sloveniji, tako da samo še M84 ostane. Nasplošno poznan kot verzija oziroma licenca ruskega T-72 pod imenom M84, ki so ga proizvajale podjetja iz Slovenije, Hrvaške, Bosne in Hercegovine ter Srbije oziroma nekdanje Jugoslavije. Skozi čas so se posodabljali in nastajale so nove verzije in tedaj bomo govorili o tisti verziji, ki ga uporablja Slovenska vojska. M84A4 pod imenom Sniper, katerega glavne posodobitve so dnevno-nočni namerilnik SCS-84, dodam balistični računalnik DBR-84, komunikacijski komplet Racal ter nasplošno posodobljena elektronika in različni senzori za zaznavanje, pomike, višino in tako dalje. Da ne bomo celotnega tanka od vijaka do vijaka opisali, bomo govorili o ključnih in glavnih lastnostih, ki igrajo vlogo na bojišču: oklep, orožje, zaščita in motor. Slovenska vojska upravlja 54 teh jeklenih konjev, ki jih upravlja voznik, poveljnik in strelec brez polnilca, saj ima avtomatsko polnjenje oziroma sistem za avtomatsko polnjenje. Začeli bomo s samim motorjem. Leta 2020 je bilo prenovljenih 13 V46 motorjev, kateri proizvajajo tam okoli 800 do nekje tudi 1000 konjskih moči, ki omogočajo tanku, ki ima dobrih 42 ton, hitrosti do okoli 70 km/h in zdrži do okoli 700 km s polnim rezervoarjem. Zdaj, zakaj samo 13, če jih imamo 54? V operativnem statusu je obdržanih 13 oziroma v nekaterih primerih tudi 20 tankov, saj ni potrebe imeti vseh 54 v operativnem stanju, saj ni nuje in prihrani se z vidika vzdrževanja, stroškov, rezervnih delov in tako dalje. Tako da so ti tanki, kateri niso v operativnem statusu, parkirani v garažah, a so še kar pripravljeni za takošnje delovanje. Da tank sploh dobi priložnost se voziti okoli, logično potrebuje zaščito. Sam oklep tanka je narejen iz kompozitne zlitine. Zdaj, kaj to pomeni kompozitna zlitina oziroma kompozitni oklep? To pomeni, da je sam oklep narejen iz več plasti različnih materialov, v našem primeru jekla visoke trdnote, plastike ojačane s steklom ter RH jekla, ki je v bistvu valjeno homogeno jeklo, ki po imenu je narejeno iz ene jeklene sestave, ki je vročo valjena, da izboljša lastnosti samega materiala. Kompozitni oklep ponuja enako, če ne večjo zaščito, kot v primerjavi s samim jeklenim oklepom. Zdaj, posledično, zaradi plasti, ki se uporablja v kompozitnem oklepu, se poveča logično prostranina samega oklepa, ki jo zavzame, a čeprav je sam oklep po prostranini večji, je še kar lažji, kot da bi uporabljali jekleni oklep. Sam glavni namen kompozitnega oklepa je postavljanje visoko eksplozivnih oklepno-prebojnih projektilov oziroma HIP na kratko. Zaščitna sredstva za zaznavanje in proti izstrelkom bomo šteli k oklepu, saj je njihova naloga enaka: ščititi tank in osebe v njem. To vključuje seveda različne inštrumente in elektroniko, ki pripomogajo k temu, med glavnimi pa senzor za zaznavanje laserja, ki takoj ko neko orožje, ki uporablja laser, naprimer da se nanj zakleni, bo sistem do par stopinj točno zaznal, iz katere smeri je prišlo. Zdaj, kako si ta sistem predstavljati? Predstavljajte si zaslon, na katerem narišete simpel sonce, krog s črticami kot žarki. Zdaj, iz tiste smeri, ki bo laser prišel, bo žarek od sonca zasvetil in bo do približno 10 stopinj točno sporočil, da iz tiste smeri prihaja, tako da lahko sam tank hitro odziva, se pomakne nazaj oziroma spremeni pozicijo. Da sam sistem deluje, je samo potrebno, da se laser dotakne tanka, ne pa da se na primer nanj zakleni. Ter še drugi sistem, ki je dimna zavesa, ki jo tank proizvede
s izgorevanjem svojega dizla iz svojega rezervoarja na tak način, da nastane zelo gosta, debela begla, ter seveda namontirani lancerji dimnih granat oziroma bomb na sami kupoli, ki strelijo dimne bombe pred tank, v primeru, da nevarnost preti od spredaj. Če imamo zmogljivi motor in defenzivo, logično potrebujemo še dobro ofenzivo. To pridobimo z orožjem. Bomo prvo omenili ročno upravljeni lahki oziroma srednje težki mitraljez kalibra 7,62 mm ter težki mitraljez kalibra 12,7 mm, ki sta namontirana na kupoli in omogočata delovanje proti pehoti in lahkimi oklepnimi tarčami. Kot glavno orožje tanka je pa 125 mm gladka cev 2A46. 2A46 sovjetskega izvora lahko izstreluje oklepno prebojne stabilizirane odpadne sabote, na kratko APFSDS, do 1800 m/s, ki deluje, da po izstrelitvi se sama konica, ki je stabilizirana, loči od sabota, ki v bistvu bi lahko sabotu rekli, da je to kot nekako ohišje, in sama konica naprej potuje, ter visoko eksplozivne oziroma hit projektile do 950 m/s in visoko eksplozivne fragmentacijske oziroma HEF do 760 m/s. Domet, do katerega lahko tank deluje oziroma zdane tarče, je okoli 4 km in odvisno od amunicije je lahko manj ali več. Sam tank lahko nosi 42 kosov 125 mm, 360 kosov 12,7 mm ter 2000 kosov amunicije 7,62 mm, kar mu omogoča svobodno delovanje, še posebej z dodanim avtomatskim polnilcem. Kar naredi tank še bolj nevaren, je možnost delovanja tudi po noči s pomočjo dnevno-nočnega namerilnika, ki lahko v ekstremnih razmerah opazuje 8 ur do 1,3 km. Tudi poveljnik ima na voljo dnevno-nočno opazovanje ter laserski daljnomer, ki z 8-kratno povečavo lahko meri od 500 metrov do dobre 4 km, do odstopanj do okoli 10 metrov. Sama opcija nočnega opazovanja je omogočena z aktivnim IR ovečevalnikom svetlobe, ki je boljši od PIR, saj PIR poda samo premikanje, medtem ko IR pa še več informacij. Ta verzija tanka M84A4 se je na različnih vajah primerjal z določenimi tanki kot nemški Leopard 2A4, ki sta približno isti rang, tem da je Leopard 2A4 malo boljši, a se še kar M84A4 ni izkazala kot slabša oziroma zaostala opcija. Tudi sam tank M84 je nasplošno bil rečen biti boljši kot določene starejše različice ruskega T-90. Kako naprej s tanki v Slovenski vojski je najbolj verjetno posodabljanje tankov, da ne zaostajajo z elektronsko opremo in sistemi upravljanja, motorji, sposobnostjo oziroma tako kot smo do sedaj delali. Sigurno pa na dolgi rok bi bilo potrebno najti zamenjavo, a za trenutno M84A4 služijo zadostno za potrebe Slovenske vojske.